Cenjene gledalke in gledalci, dober večer voščim, spoštovanje. 8. krog v prvi slovenski nogometni ligi se nadaljuje v Ljudskem vrtu, kjer bo na sporedu druga tekma kroga. Nasprotnika bosta Maribor in Celje. Uvodni obračun je že končan, v Velenju sta ga odigrala Rudar in Aluminij. Končal se je brez zadetkov, vsakemu torej po točka. Dobro, sedaj Handanović. Takoj za mariborski protinapad, dovolj hiter bo Mešanović, odkriva se Tavares. Mešanović pa se odločil za preigravanje. Mešanović do strela, točno v metoda Jurkarja. Viler brez ofsajda, lepa akcija Maribora. 314. igra Tavares v prvi ligi, spet je pri žogi. Tavares strelja, še en slab mariborski zaključek. Vancaš ga je spremljal, pa ide Tavares, Mešanović strelja mimo gola. Protinapad Celja, Požek Vancaš podaja, odlična poteza, Križan je v priložnosti, Križan strelja točno v Handanovića. Pa ide s predložko, priložnost za Maribor, toda zgrešil je Viler. Viler do predložka proti Tavaresu, Tavares je prišel do strela, pa ide do podaje Tavares še vedno, tudi v drugo je prišel do žoge, ampak zgrešil je Marcos Tavares. Od sezone 2014-2015 pa do te Jurkar, Vrhovec ni očitno niti pomislil na strel. Bohar pač toda zgrešil je sedaj Damjan Bohar. In Dare Vršič je lahko pomemben člen v mariborski verigi, medtem so Celjani poizkušali. Moral posloviti od današnjega dvoboja in upal, da bo seveda pripravljen za katero izmed naslednjih tekem. Še enkrat Celjani sedaj prek Džinića, pritisk Celja. Pungaršek je prišel do žoge, Pungaršek podaja, priložnost za Celje, mimo. Marič do Tavaresa, Tavares podaja, Mešanović je odtekal, Mešanović v priložnosti, krasna obramba Jurkarja. Torej, štajerski derbi se je končal brez zmagovalca. Imeli smo dovolj priložnosti proti nasprotniku, kateri je bil zelo organiziran, kateri se je v prvem polčasu, predvsem v prvem polčasu, zelo branil zgoščeno blizu svojega gola, ko nismo najdli prostora, ko nam ni uspevalo, mogoče ta igra 1-1, kot smo si želeli, vendar čisto dovolj priložnosti, tudi pred samim koncem. Fantje so se trudili, jurišali, hotli, vendar je danes malo zmanjkalo, škoda. Nekatere stvari so bile v redu, nekatere so bile, sploh s prvim polčasom ne morem biti nikakor zadovoljen. Drugi polčas smo precej bolje izgledali, ko smo bili bolj agresivni v spredaj, tako da smo si ustvarjali tudi nekaj priložnosti. Tekma je bila na koncu odprta z ene, z druge strani. Seveda lahko rečem, da smo zadovoljni s točko, ampak v prihodnosti si želim več natančnosti pri tem, kar se zmenimo, in da smo tudi bolj organizirani. Tako da, dajmo reči, točka je v redu, ampak s samo tekmo nisem zadovoljen.